Hvala. Najlepša hvala tudi vam. Se vam zahvaljujem za to povabilo in vas tudi pozdravljam v imenu ministra Maljevca in celotne ekipe sodelavk. Danes je tudi z mano kolegica Maja Šturbej, ki je ena izmed glavnih avtoric teh rešitev z DOSK-1, tako da če bojo kakšna taka bolj strokovna vprašanja, mislim, da bova tudi lahko na njih odgovorila. Tako, no, kot je bilo napovedano, res smo pred nečem novim, pred nečem velikim. Lahko rečemo, da je pravzaprav, kakor je sam proces sprejemanja zakona o dolgotrajni oskrbi trajal, lahko rečemo že praktično ne samo desetletje, ampak že desetletja, da se je pač izkristaliziral do tiste točke, kaj pravzaprav sploh konceptualno hočemo z neko dolgotrajno oskrbo v prihodnjih desetletjih v naši državi. Bil zakon na to sprejet, zdaj upamo v recimo dovolj dokončni obliki, skupaj z tistim pravzaprav na čemer sloni, to je virom financiranja. Ampak kljub temu smo pa šele na začetku ali pa na neki prelomnici tega procesa, namreč od zdaj naprej bo treba ta sistem graditi. Se pravi, zakon o dolgotrajni oskrbi in viri financiranja so neka podlaga, upamo, da dovolj trdna podlaga, na podlagi katere bomo v prihodnjih letih sistem dolgotrajne oskrbe izgrajevali in pravzaprav imeli neko podlago, tistemu, kar rečemo dolgoživa družba, te okoliščini, da nas bo vedno več v družbi starejših, da nas bo vedno več pač potrebovalo pomoč in da pravzaprav, to je pa mogoče tudi vprašanje tega kadrovskega zadeva, da se bomo mogli zanašati sami nase, da neke zunanje rešitve ne bo, da ne bojo čudežno prihajali delavci iz tujine, ne bo čudežno prihajal denar iz Evrope. V končni fazi smo mi, naš 2 milijona tistih in še goste iz tujine, ki bomo mogli v prihodnjih desetletjih poskrbeti sami zase. Tako da, tako kot, kako bi rekel, je cilj zakona o dolgotrajni oskrbi, če ga povzamemo v eni besedi, samooskrba, omogočanje samooskrbe posameznika je na nek način cilj zakona v celoti, omogočanje samooskrbe družbe za prihodnje desetletja, ki znajo biti težka iz marsikaterega vidika. Dobro, zdaj ta predstavitev je precej obsežna, tako da bolj bo šlo za nek tak hiter panoramski pregled, ki bo mogoče vam vzbudil kakšno opombo, o kateri se potem lahko še naknadno pogovarjamo. Ampak cilj te predstavitve je, da dobimo neko pogled v malo bolj podrobno strukturo samega zakona o dolgotrajni oskrbi. Torej, kar se tiče samega postopka, jasno, kot rečeno prej, ima svojo predzgodovino, to pomeni dolga strokovna razmišljanja so pripeljala do tega, da je bil najprej osnovni ZDOSK in potem ZDOSK-1 v taki obliki sprejet. Časovnice so takšne, kot so in kar se tiče nalog našega ministrstva, zakonodajnih nalog v tem momentu, nas v drugi polovici oziroma do konca pravzaprav tega leta nas čaka še sprejem uredb podzakonskih aktov, ki so vezane na zakon o dolgotrajni oskrbi. Pač spet se ponavljamo, tako kot lajna, da smo v časovni stiski, seveda smo v časovni stiski do konca leta, podzakonski akti morajo biti sprejeti tudi zaradi te milijarde evrov, ki je vezana, s katero so nekoč v preteklosti vezali na črpanje evropskih sredstev za obnovo in razvoj na sprejem zakona o dolgotrajni oskrbi. Tako da to bomo sprejeli do konca leta. In ja, zdaj, kaj je dolgotrajna oskrba, komu je pravzaprav namenjena? Tukaj gre dejansko za neko spremembo
koncepta, za spremembo razmišljanja takšnega, kot smo ga mogoče bili navajeni do sedaj. Ne. To pomeni, dolgotrajna oskrba ni definirana skozi neko medicinsko diagnozo, ni definirana skozi neko stanje, ne. In to je seveda pač mednarodna strokovna definicija, ne. Ampak je definirana skozi ravno ta cilj biti samostojen, biti samooskrben. To pomeni, ne, pač tiste upravičenosti po zakonski definiciji, upravičenost dolgotrajne oskrbe je namenjena pač osebam, ki so, kot je zapisano, v nekem daljšem časovnem obdobju odvisne od pomoči drugih, ne, odvisne pri čemu, ne, odvisne pri tem, kar je opredeljeno kot osnovna in podporna dnevna opravila. Ne. Torej, tukaj, da se razumemo, ne, jasno to, da ti nisi samostojen ali pa da si odvisen od pomoči drugih, je največkrat posledica nekega, recimo, neke zdravstvene diagnoze ali pa nekega stanja. Ne. Ampak še enkrat, sam prag ali pa sama upravičenost dolgotrajne oskrbe se pa ne ocenjuje preko diagnoze, ne, ampak se ocenjuje preko nekega širšega integralnega pogleda, ne, kako sposoben si ti za samostojno življenje oziroma koliko pomoči potrebuješ. Ne. In tukaj je ta premik, ne, v katerem se je tudi veliko govorilo v teh razpravah, ne, od mogoče tega medicinskega k bolj integralnemu, socialnemu ali pa celovitemu pogledu na to, kaj pomeni biti samostojen, kaj pomeni potrebovati pomoč. Ne. To je pač res kar velik premik, ne, ampak seveda nismo si ga zmislili tukaj v Sloveniji sami. Ne. To je pač na podlagi strokovne literature ali pa tistih zadnjih dognanj iz področja dolgotrajne oskrbe v tujini in tudi dobro delujočih sistemov v tujini, ki tukaj so. Ne. Je pa seveda tudi tista točka, kjer prihaja mogoče tudi največ nesporazumov. Ne. Zakaj ni zdravnik tisti, ne, ki pač te kategorizira? Ne? Zakaj imamo te pač posebne komisije, ki so bolj socialno-varstveno usmerjene? Zakaj medicinska diagnoza kot taka že ne zadostuje za uvrstitev v to in to kategorijo pomoči dolgotrajne oskrbe? Ravno zato, ne? Ravno zaradi te spremembe perspektive. Ne? Nas zanima položaj človeka, koliko je samostojen. Ne njegova diagnoza. Ne. Seveda pa je jasno, da je seveda diagnoza razlog, zakaj je nesamostojen. Samo tisto, kar gledamo, je pač njegova samostojnost. Ne. Tukaj mislim, da je veliko, tudi veliko stvari, ki jih bo treba, ne, tako bi rekel, fino naštimati, ne, v prihodnosti, da bojo res dobro delovali. Ne. Bo pa v tem gotovo še veliko krat govora. Ne. Vzpostavljanje sistema in uveljavljanje pravic, ne, tukaj je pač ta časovnica, kako bi rekel, smo jo, ne, pač postavili nekoliko pač bolj v prihodnost, ampak hkrati tudi pač realistično. Ne. Najbolj pomembno pri tem je, da pravzaprav tisto, kar zakon o dolgotrajni oskrbi napoveduje ali pa obljublja, da bo res dano, ne, da bo res na voljo, ne, ker drugače bo se ljudje sprašvali, kaj sploh je bila vsa ta vaja. Ne. Na drugi strani, da pač s tistimi stvarmi, ki funkcionirajo, da z njimi ravnamo pač skrbno in previdno in ne rušimo ne, čez noč ali pa ne reformiramo, ne spreminjamo prehitro teh občutljivih sistemov, od katerih smo na nek način odvisni. Zato je bila tudi ena takih večjih novosti, ne, od prejšnjega ZDOS-ka do tega, do naše verzije, da smo CUDV in VDC-je v bistvu izvzeli iz ZDOS-ka 1, enostavno zato, ker se nam je zdelo, da je tukaj poseg predtvegan v tem trenutku, kar pa ne implicira še pač tudi prihodnega razvoja. Ne. Nekako skratka, leta 2026 predvidevamo, da bo leto 2026 tisto leto, ko bodo vse storitve po zakonu o dolgotrajni oskrbi nekako
zaživele v celoti. In seveda novosti je veliko, ne, kot sem že prej poudaril, ne, je pač sistemsko financiranje dolgotrajne oskrbe nekaj, na kar bom kar tako rekel, no, smo res tako kar ponosni, no, mislim, ta politični del naše ekipe. To, da nam je uspelo pravzaprav zagotoviti v tej perspektivi, da bo letno na voljo 800 milijonov evrov javnih sredstev za dolgotrajno oskrbo, je pravzaprav ena taka velika injekcija pač denarja v socialne sisteme, kakršni se še niso zgodili pač v zgodovini države in ni bilo lahko to dosežiti. Veliko imam teh slajdov, tako da čisto vse podrobnosti tukaj ne bom posebej razlagal. Zdaj upravičenost do dolgotrajne oskrbe je morda že neka taka točka, ker se velja za kratek čas ustaviti. To pomeni vsi državljani Republike Slovenije oziroma bolj rečeno prebivalci Republike Slovenije, ki pač tukaj živijo dovolj časa, so zavarovanci za dolgotrajno oskrbo. To boste tudi zdaj v prihodnjem tednu bo Zavod za zdravstveno zavarovanje bo začel razpošiljati odločbe, kjer bomo tudi vsi državljani pravzaprav seznanjeni s tem, da smo zavarovani za dolgotrajno oskrbo. In istočasno bo to dejstvo dolgotrajne oskrbe nekoliko prišlo v fokus, ne, tako da smo tudi na ministrstvu pripravili oziroma za ta čas smo temperali začetek neke malo bolj obsežne in dolgoročne informativne kampanje o obveščanju, kaj dolgotrajna oskrba sploh je. Tudi odprli bomo telefonske številke, kjer bomo odgovarjali na vprašanja povezana z dolgotrajno oskrbo in zakonom. Tako da mislim, da bo zadeva s tem prišla malo bolj v fokus. Ne. Je pa, bi rekel, ena izmed tistih prvih nalog, ne, tukaj bo kolegica Maja se je s tem res veliko ukvarjala, bila ravno ta, bi rekel, zagotovitev, da nihče ne bo izpadel iz zavarovanja. Ne. To je zelo pomembno. Kako bo potekalo ocenjevanje upravičenosti? To pomeni, najprej prvi korak bo vloga, ki jo bomo dali na CSD, na to pa se začne ta neposredna obravnava. To pomeni vsakega, ki bo to vlogo oddal, bo obiskal svetovalec za dolgotrajno oskrbo na domu v njegovem pač domačem socialnem okolju. Ne. To je v tem konceptu tudi zelo pomembno, ker ko ocenjujemo, kot rečeno, ne, pač upravičenost do dolgotrajne oskrbe temelji na oceni pač samostojnosti, ne, samooskrbnosti, ta ne more potekati, ne vem, v ambulanti pri zdravniku ali pa v nekakšnem okolju. Moramo pač videti osebo uporabnika v pač tistem okolju, v katerem živi, in na podlagi tega bo pač upravljena neka ocena po ocenjevalni lestvici, po ocenjevalnem orodju, ki je bilo že dovolj dobro preizkušeno, se je v pilotnih projektih in v študijah, ki so v preteklih letih sledile in analizah, izkazalo kot primerno za slovensko okolje. In potem iz tega sledi izračun kategorije upravičenosti. Kategorije upravičenosti pa je 5 opredeljenih v tem zakonu. Ne. Vezanost, kategorija upravičenosti je potem vezana na ure. Ne. Ure seveda so tista valuta, ne. Kot je bilo rečeno v napovedniku, ure so ena valuta, ampak jasno so pa vezane na tisto drugo valuto, ne. Na to valuto, ne. In se močno strinjamo, ne. Pač imate države, ne, pač v tujini, kjer so
kjer so te ure precej više postavljene in pravilno je, da so više postavljene in morajo biti više postavljene, ampak vse to je pač vezano na razpoložljiva sredstva. Za ta izračun, ki smo ga mi upravili, se pravi za teh 800 milijonov evrov na leto, dobimo to. Če pozabimo na kadrovski problem, ampak recimo, da kadrovskega problema ni, dobimo to. In seveda, zdaj lahko razmišljamo o tem in moramo razmišljati in bomo razmišljali v prihodnjih letih, pač koliko dejansko bomo kot družba v te sisteme, v sistem dolgotrajne oskrbe, tudi osebne asistence, vse ostale socialne in podporne sisteme namenili. Pač, če govorimo o dolgotrajni oskrbi v tem ožjem smislu, in v tem ožjem smislu se dejansko ponavadi pač bolj nanaša na recimo starejšo populacijo, je tukaj seveda Slovenija precej podfinancira pod ta svoj prispevek. Tukaj govorimo tudi o 3% bruto domačega proizvoda, na Danskem. Se mi zdi, da je tista država, kjer so tudi tiste ure, ki so le tam zapisane, potem temu ustrezno višje. Tako da to je pač ena stvar, ki jo pač kot družba moramo se zavedati in sprejeti odločitve. Seveda, na drugi strani, to je ta stvar, ki smo jo uspeli pač politično izboriti, povečanje javnih sredstev. Ker če se pa zanašamo na zasebna sredstva, pa pomeni, da pač vnašamo neko neenakost ali pa neko omejitev dostopnosti do dolgotrajne oskrbe. Ker pač dostopna, če jo plačujemo iz lastnega žepa, je potem globina žepa pravzaprav tudi tisti prag dostopnosti velikokrat. In to se vidi. To je tudi lahko vidimo pri sistemih v tujini. Čim večji delež javnih izdatkov dajemo za dolgotrajno oskrbo, tem bolje dolgotrajna oskrba pač dostopna. Ta dostopnost in delež javnih izdatkov sta stvari, ki sta med sabo v korelaciji. To je zelo pomembno, da se zavedamo. To pomeni ne samo kvaliteta storitev, ampak tudi ta korelacija med javnimi izdatki je strašno pomembna za vprašanje dostopnosti. In to šele zdaj počasi prihaja v našo zavest, ko pač pravzaprav kaj pomeni v praksi glede plačevanja, dobro, se to veste, to je bilo dovolj komunicirano. Mogoče sam ta omemba tega leta 28, to pomeni nekako naši varuhi javnofinančnega zdravja, so nas pač tudi z ozirom na evropska pravila opozorili, da pač je treba določeno varovalko tukaj vnesti, drugače bo tudi Evropska komisija naš zakon ocenila kot finančno nevzdržen. In ta varovalka je leta 28, ko se zdaj v zakonu dopušča možnost doplačila. Ni pa nujnost, ni pa to avtomatizem. To pomeni, in jaz verjamem, da leta 28, kar pa seveda tudi odvisno od tega, če bomo ta sistem dolgotrajne oskrbe tako dobro uvajali, da bodo ljudje z njim zadovoljni, da bomo dosegli potem tudi nek družbeni konsens za povečevanje javnih izdatkov in morda pač to doplačilo v tem smislu ne bo pomembno. To je pač moje osebno mnenje, je pa leto 28 še daleč. Hočem reči daleč tudi iz tega, bi rekel, političnega vidika. Kdo bo tisti, ki bo leta 28 odločil o stvareh. Kako? Ja, vsi bomo še tle.
hočem reči, to je ključna poanta, verjetno uporabniki so tudi tisti, ne, ki bodo pravzaprav, kot rečeno, jaz mislim, da bi tudi presojali o tem, nekaj bo pa treba dati, ne. Če mi ne bomo do leta 2026 res ponudili novih storitev, ponudili boljše kvalitete na podlagi zakona o dolgotrajni oskrbi, bo pa težje, ne, argumentirati, zakaj te sisteme financiranja obdržati, ne. Tako, to je pač neka naloga, ki se jo res zavedamo in neka velika odgovornost, ne, ki je pred nami. Pravice in storitve, kaj pravzaprav je tisto meso, ne, sistema dolgotrajne oskrbe. Dolgotrajna oskrba v instituciji, ne, zdaj v tem, ne, se pravim, ožjem ali pa tudi najbolj pomenu, ki bo najbolj aktualen, je to, se pravi, domska v domovih za starejše, oskrba v domovih za starejše. Čisto recimo za predstavo, ne, da vidite, kakšni so izdatki, ali pa ne, tudi neka informacija o tem je, nekje praktično slaba polovica, no, pač vseh sredstev v tej blagajni za zavarovanje z dolgotrajne oskrbe, ne, pač slaba polovica, no, dobra tretjina bo šla za institucionalno oskrbo. Ne. In potem pač približno enak delež, ne, se pravi slaba ali pa tretjina za pomoč na domu, dolgotrajno oskrbo na domu, ne, in potem ostalo. Skratka, iz tega na nek način vidite, ne, pač tudi ta dva načela, ki smo jo sledili. Ne. Prvo načelo, ne, da pač ne rušimo tistega, kar obstaja, ne, se pravi, oskrba v domovih je nek steber dolgotrajne oskrbe v Sloveniji, s katerim moramo skrbno ravnati in ga razvijati. Na drugi strani ne se s tem zadovoljiti, ampak se osredotočiti na tisto, kar pa dejansko manjka, ne, v Sloveniji, to so deinstitucionalizirane oblike, ne, pač oskrbe. Tukaj je pač pravzaprav tako mi prepoznavamo tudi na podlagi pač tudi strokovnih anket, pravzaprav so potrebe največje, ne. In tukaj gre za en velik projekt razvoja dolgotrajne oskrbe na domu, za katerega tudi mislimo, da bo v neki obliki skupnostne skrbi postal temelj ne samo dolgotrajne oskrbe starejših, no, ampak nasploh sistema oskrbe. Mogoče so spet ta malo finančna primerjava Maja, mogoče me lahko, tukaj številke nimam čisto v glavi, mislim, da je okoli 20 milijonov je letos, pa pač v takem poprečnem letu, kot je letos, je javnih izdatkov za pomoč na domu, za obstoječo pomoč na domu, ne. Zdaj letos recimo, ne. 20 milijonov, ne, pač tukaj v našem izračunu, ne, leta 2026 bo več kot 300 milijonov javnih izdatkov samo za pač dolgotrajno oskrbo na domu, ne. To pomeni, sistem bo dobil tudi finančno neko močno podporo, ne. Oskrbovalec družinskega člana, potem in denarni prejemek, ne, sta druge, te dve izmed teh 4 recimo glavnih skupin storitev ali pa pravic. Pravic in istočasno storitev, no, to večkrat, kako bi rekel, se sami med sabo sprašujemo, kako to razmejiti, ne, ampak to. In tukaj je časovnica, ne. Oskrbovalec družinskega člana je prva ta pravica ali pa prva storitev, ki že s 1.1.24 se po zakonu, ne, po dolgotrajni oskrbi uvaja, potem 1.7.25 in 1.12.25 so te, kako bi rekel, kratice, ne. Kolegice sem pripravila, sem jaz rekel, ne dajo kratice, ker drugače bi bilo preveč razvlečeno. Oskrbovalec družinskega člana, dolgotrajna oskrba na domu, storitev za krepitev in ohranjanje samostojnosti, dolgotrajna oskrba v instituciji in tako naprej.
Zdaj je tukaj malo kompleksno, ampak mislim, da je to stvar, o kateri bomo pa tudi veliko še debatirali, tudi v kontekstu tega, kar so prej kolegi iz MDDSZ govorili. To pomeni vprašanje primerljivosti, kompatibilnosti teh pravic. Tako pač preprosto povedano, te 4 temeljne skupine, to pomeni pomoč na domu, oziroma dolgotrajna oskrba na domu, bivanje v domu za starejše, denarni prejemek in oskrbovalec družinskega člana. Te 4 pač temeljne pravice ali pa storitve so med sabo pač ekskluzivne. To pomeni ena ali druga ali tretja ali četrta. Ne morete 2 izmed teh koristiti. So pa druge, ki so pa, kar rečemo, kompatibilne, oziroma kako je izraz Maja, malo nerodno terminologijo uporabljamo, tam, kjer pravimo, da so primerljive, govorimo o tistih, ki se med sabo izključujejo. Ampak recimo te storitve za ohranjanje in krepitev samostojnosti so pa tiste storitve, ki jih lahko pač koriste istočasno z recimo dolgotrajno oskrbo na domu. Ali pa recimo, ne vem, e-oskrba je nekaj, kar imate lahko tudi ob dolgotrajni oskrbi na domu, ne pa recimo ob bivanju v domu za starejše, ker to pač ni v tem smislu smiselno. Torej, pomoč pri osnovnih dnevnih opravilih, pri podpornih dnevnih opravilih in tudi pač zdravstvena nega v določenih okoliščinah, kjer je pač potrebna, to pomeni tako, kot danes recimo v domovih pač poteka. To pomeni, pač tukaj ni v tem smislu večje spremembe, zdravstvena oskrba, se pravi v domovih se bo še vedno pač izvajala, tako kot se zdaj izvaja in bo pač del, tako rečem, tega zdravstvenega sistema in plačana iz zdravstvene blagajne. Torej, to je tudi malo neka sprememba, ki je od tistega prejšnjega ZDOS-ka, od prvega ZDOS-ka, tam je bila nekako drugačna razdelitev. Mi smo tukaj malo bolj, kako bi rekel, konzervativno v tem smislu ravnali. Smo rekli, pustimo ta zdravstveni del tako, kot je, financiran tako, kot je, organiziran tako, kot je, pač, in dajmo ta dolgotrajno oskrbo potem urediti. Kar pa ne pomeni seveda, zdaj, če sem pa čisto iskren z vami, da tukaj ni pač določenih vprašanj in problemov in stvari, ki jih bo treba še vedno razreševati, ker nekatere storitve oskrbe so pa mejne. Vstopna točka, spet ena velika novost sistema, ki jo je že prejšnji ZDOS predvidel, ampak vstopna točka je dejansko nekaj, kar vidimo kot nujno. To pomeni, danes se dejansko uporabniki srečujejo, se vemo vsi, pač kličeš ne vem koliko domov, dobivaš ne vem koliko informacij, kje so prosta mesta, kje niso prosta mesta. Skratka, vse skupaj je pač precej kaotično, da dobimo res nek transparenten sistem na nek način, kjer bo uporabnik videl, kaj je na voljo, kaj je dostopno, kam lahko gre, v kakšnem času potrebujemo neko veliko spremembo in vzpostavitev enotnega, državnega, centralnega sistema, pač vsega povezanega z dolgotrajno oskrbo. To je spet nek projekt, ki je dolgotrajen. Na eni strani pomeni pač vzpostavitev infrastrukture na vstopnih točkah, tistih pač ekip, timov, ki bodo hodili k uporabnikom domov, se z njimi pogovarjali, upravljali ocenjevanje in tako naprej, ampak to je samo en del tega, na drugi strani pa ta infrastrukturni del. To pomeni vzpostaviti res neko jasno, transparentno mrežo vseh pač ponudnikov, jih povezati v enoten, državni, digitaliziran, razvit sistem in imeti potem to končno enkrat zavedno na enem mestu poštimano. To je stvar, ki se bo pač v prihodnjih 5 letih, verjamemo, zgodila. Je pa res je pa, da to velike spremembe prinaša, tudi za sedanje uporabnike, ki pač, ker tukaj se stvari spreminjajo. Tako da se zavedamo, da ta prehod ne bo lahek in tudi smo v komunikaciji z sedanjimi izvajalci,
Ampak vseeno vztrajamo na tem, da je ta, če hočete, centralizacija v tem smislu nekaj nujnega za državo. Kot rečeno, je strani transparentnosti, dostopnosti, kvalitete, pa tudi gospodarnosti, če hočemo. To nekako, ne, pač recimo argumenti, ki jih tukaj navajamo, s katerimi se bo ta, bi rekel, dostopnost povečala. Glede izvajalcev dolgotrajne oskrbe, tukaj, bi rekel, spet ni nekih seizmičnih sprememb, no, pač poskušamo ohranjati ta koncept, ne, ki na nek način mislim, da je dobro se uveljavil v Sloveniji. To pomeni, da hrbtenico izvajalcev dolgotrajne oskrbe, večino in hrbtenico predstavljajo javni zavodi. Ne. Hkrati pa pač en delež, ne, te javne mreže pa je smiselen tudi za pustiti odprt, za koncesionarje, ki lahko pravzaprav tudi pač prispevajo včasih nekaj k razvoju samega sistema. Ne. Ampak kot rečeno, ne, tisto hrbtenico pa tvorijo, hrbtenico te javne mreže pa tvorijo pač javni zavodi. Ne. Kar se tiče pomoči na domu, tukaj pravzaprav je bilo kar nekaj tako konceptualnih, težkih odločitev, ki jih je bilo treba sprejeti. Zdaj trenutno v zakonu je določeno tako, da je pravzaprav občina tista, ne, ki bo podeljevala koncesijo izvajalcem pomoči na domu, dolgotrajne oskrbe na domu, iz tega razloga, da se pač čim bolj ohranja kontinuiteto sedajšnjega sistema pomoči na domu, ki je tudi pač nekako kjer so tudi občine tisti akter, ki podeljuje koncesijo. Seveda pa s tem, da pač tukaj vstopa pač tudi ministrstvo kot tisto, ki daje pač soglasje za to. Ne. To pomeni, da občine morda najbolje poznajo, ne, to, kar se dogaja na terenu. Ne. Tukaj bo vendarle ta pomoč na domu je nekaj, kar je zelo, ne, pač bi rekel, lokalno, specifično pogojeno. Ne. Po drugi strani pa pač je ta varovalka države, ne, ki vendarle skrbno poskrbi za to, da tisti, ki bodo to upravljali, res upravljajo tako, kot je treba. Ne. In tukaj seveda so tudi, se smo debatirali, te izkušnje dobre in slabe, povezane z osebno asistenco, so tukaj lahko dosti pomembne. Koordinator dolgotrajne oskrbe je pač spet pravzaprav podobno po analogiji, kot je sedaj v domovih koordinator pri izvajalcu. Koordinator je pri izvajalcu in koordinator je tisti, ki pravzaprav poskrbi za to, bi rekel, uporabniku prilagojeno res pač načrt, osebni načrt. Predolg je tale moj prvič, evo, vi ste prva publika ste, na katerega preizkušam, tako da bom za naslednje predavanje lahko ga nekoliko skrajšal in optimiziral. Mogoče o oskrbovalcu družinskega člana, no, nekaj več besed, torej nadaljevanje pa razvoj inštituta družinskega pomočnika, mislim pa, da v glavnem tukaj v tem krogu precej smo spremljali, ne, kakšne rešitve so tukaj zaenkrat določene. Ne. Tako na strani pogojev, kot na strani pravic se kako bi rekel, pogoji izboljšujejo glede na družinskega pomočnika. Potem dolgotrajna oskrba na domu, dolgotrajna oskrba v instituciji in potem denarna, mogoče tukaj, če se malo še ustavimo pri denarnem prejemku, ne, to pomeni spet je bila, kako bi rekel, ena izmed najbolj takih burnih konceptualnih razprav, pa tudi političnih nazadnje, ne, ali obdržati denarni prejemek kot možnost ali ne. Ne bom šel zdaj v
v to strokovno razpravo in argumente, ki so na koncu pretehtali, da ostaja oziroma da je del teh 4 temeljnih pač pravic. Lahko pa ga gledamo tudi iz vidika, da gre za naslednika DPP-ja. To pomeni, ker spet nekaj mi že imamo v nekem smislu, ne pač denarni prejemek. Če ne bi denarni prejemek vključili kot možnost v dolgotrajno oskrbo, bi pomenili, da pač nečemu, neki obliki, ne pač narekovajo storitve ali pa pravice, da se pravzaprav jo črtamo. Ne. In to smo tudi menili, da ne bi bilo ustrezno. Ne. Od 1.12.25, to pomeni na koncu tega obdobja se ga uveljavlja in ta, bi rekel, Maja me lahko tukaj dopolniš, če ne bom čisto precizno rekel, ampak je pa, bi rekel, za obstoječega uporabnika pa prejemnika DPP-ja je ta prehod na denarni prejemek po ZDOSK-u pač opcijski, ne, do neke mere. Ne. Ja, ki so upravičenci lahko obdržijo dodatek za pomoč in postrežbo, če se pa odločijo, da želijo uveljaviti pravice iz dolgotrajne oskrbe, v teh primerih pač dodatek za pomoč in postrežbo sicer izgubilo, lahko izbirajo med vsemi pravicami iz dolgotrajne oskrbe, med drugim tudi pravico do denarnega prejemka. Tudi pozneje, če se odločijo, da ne želijo več uveljavljati nekih pravice do dolgotrajne oskrbe, lahko še vedno uveljavljajo dodatek za pomoč in postrežbo, ker te pravne podlage ostajajo. Tako da smo pustili nek mehak prehod. No. V tem smislu smo želeli tukaj omogočiti. Pravice do storitev za krepitev in ohranjanje samostojnosti. Jaz mislim, da to je pač ena stvar, ki je zdaj pač začrtana v tem zakonu, jo bo pa treba močno še razvijati v prihodnosti. To je pravzaprav neka tista smer, recimo sodobne, dolgotrajne oskrbe, kjer pravzaprav se ne osredotočamo samo na storitev, ampak tudi na bolj aktivne oblike opolnomočanja. Tako da pač tukaj govorimo pač o pomoči fizioterapeuta, pa kineziologa, o različnih psiholoških, psihosocialnih pač podporah, o pač nekem veliko bolj celovitem naslavljanju vprašanja problemov povezanih z demenco in tako naprej. Skratka, ogromno imamo tukaj še pač prostora za razvoj nečesa, kar gre preko te gole oskrbe. E-oskrba pač je tudi neka stvar, ki se je dosti dobro prijela. Tukaj smo tudi na Ministrstvu za solidarno prihodnost smo uspeli zagotoviti kontinuiteto od tega pilotnega projekta, ravno ker se e-oskrba po zakonu o dolgotrajni oskrbi se zamakne v leto 2025 in pač slišali smo na nek način uporabnike in ZDUS, da je to res neka stvar, ki se je dobro prijela in da bi bilo zelo slabo, če bi zdaj luknja vmes nastala. Je pa to tudi spet nek začetek, pač bolj ali manj gre za tisto zapestnico ali pa kaj takega, ki je pa že sama po sebi res presenetljivo, pač, ko se pol vidiš, kako poveča občutek varnosti. In ta občutek varnosti je nekaj zelo pomembnega za dobrobit, v bistvu za dobro počutje človeka. Sam razvoj tukaj je pa pač bi rekel še neskončen, te oskrbe z novimi tehnologijami in seveda odvisen zdaj spet od marsičesa. Mi smo nekako tudi vztrajali na ministrstvu, da to mora biti, da je to storitev, ki pravzaprav sodi v ta del, ki naj bo plačan, ki naj bo vsaj delno financiran tudi iz zavarovanja za dolgotrajno oskrbo. Tukaj pač so bila tudi stališča, da je to nek nadstandard, ki pa ne sodi v to osnovno zavarovanje, ampak ravno na podlagi te izkušnje uporabnikov se nam je zazdelo, da je to stvar, ki jo je smiselno v tem smislu vključiti. Spet različne možnosti kombiniranja raznih storitev. Pač, tukaj gre predvsem mogoče, se zdaj lahko dotaknem tega, o čemer ste prej govorili v zvezi z osebno asistenco. Saj vsi vemo, to je nek ta oreh, ki je tukaj pač pred nami. Tukaj v zakonu o dolgotrajni oskrbi
smo pustili odprta vrata, ne, za to, da se seveda ob spremembah zakona o osebni asistenci, osebno asistenco pač bo nekoč lahko kombiniralo z storitvami dolgotrajne oskrbe. Ne. To je tista ključna možnost, ki se tukaj odpira, ne, seveda pa pač je odvisna od malce česa, ne, v prvi vrsti od tega, kako bomo razvijali sistem osebne asistence, ne, v prihodnosti. Ne. Jaz mislim, da je pač tako, ne, pač osebna asistenca je res en tak, bi rekel, civilizacijski dosežek, ne, te države, ne, in tukaj je treba pač izkoristiti tiste res dobre stvari, no, ki so z osebno asistenco prišle in pač to uporabljati. No. Ampak ne bom več o tem. Tukaj še enkrat malo bolj tako v obliki enega tazga grafa, no, kako recimo bo ta pač postopek konkretno pač potekal. Se pravi, vloga, od vložitve vloge, od obiska svetovalca, potem, ko bo svetovalec vam določil upravičenost in kategorijo, boste izbrali sami, ne, potem katero obliko dolgotrajne oskrbe se boste zanje odločili, to pomeni, ali želite v dom, ali želite doma biti, ali želite denarni prejemek. Potem, ko boste pač izbrali to obliko, ne, oziroma tisto, do katere ste upravičeni, boste pa pač pri izvajalcu potem osebni načrt sklenili. In potem zadnji korak je potem koriščenje pravic. To pomeni, osebni načrt je pri izvajalcu. Ne. Koliko je ura? Še 5 minut. Spet storitve, ure storitev. In se tukaj malo ponavlja. No, pravzaprav bom končal, no, da pustimo še malo prostora za kakšno vprašanje. No. Hvala vam.